cool. Peschi sicuro. Modro neposto. Vrčina vsak med goli. In gre sta dva balona. Eče prvi pazi kaktus. Trupak je zgravidur. In na paci se je videl, da bo nekaj neštima. Pa pogledam to pa ni. To je sveda zadev. Ampak so bili nekaj prezdravi in trezne pameti ne znajo vica povedati. Imam kolega, ker dobesedno vice razložit tako. Ej, smo dobro vice slišal, pazite, gledam tri pršičke po gozdu. Ne, dva pršička je sta po gozdu. Ne, en pršička je po gozdu, se veča rdečo kapico. Ne, pizda, še enkrat. Rdeča kapica je šla po gozdu, ja, z biciklom. Ne, to drug vice, ne, peši šla. Ne, in se veča kolka. Ona njemu reče, ne, on njemu reče, ne, ona njemu reče, pomoč velike oči. On je bil pa na cesti, ne, ošnici kukaj moj. Ma ne vem, no, foran je Vauxhall.